dragi ljubiteljice in ljubitelji slovenskega filma. Jaz sem Žan in bom danes nadomeščal Jureta, ki je žal službeno odsoten in sicer kot podpredsednik Art Kino mreže Slovenija zastopa našo Slovenijo na Europa Cinemas v Lizboni, tako da ima više cilje in se danes žal ne more udeležiti. Danes imamo film Zgodbe iz kosanovih gozdov, ki je podrl rekord na Festivalu slovenskega filma z 11 vesnami, 10 strokovnimi in eno vesno nagrado občinstva. Doživel je tudi svetovno premiero na Festivalu Toronto in tudi mednarodno slovensko premiero na Festivalu LIF v Ljubljani in to je tudi istočnica, da se zdaj spušča v slovenske kinematografe in vi ste del prve projekcije v Domžalah. Potem po filmu ne bežati ven, ker se nam bo pridružil tudi režiser filma Gregor Božič, s katerim bova pač govorila malo, se pogovarjala o filmu. Potem po filmu pač še bolj prijeten del zunaj ob vinu in kostanjih. Žal ni mošt, ampak za moj okus celo boljše. Dajte uživati na filmu in hvala, da ste prišli. Vam je bil film všeč? Ja. Podajte močen aplavz, ker je v dvorani že z nami soscenarist in režiser filma Gregor Božič. Te vabim, da se pridružiš na Vampiri na Rampi. Mi dva se danes prvič zavedno vidiva, ampak sem se že veliko prej. Jaz ti čestitam najprej ob tem filmu, ob vseh teh nagradah, ki si jih prejel. Ne, leta 1998 je Titanic dobil 11 Oscarjev, leta 2019 pa Zgodbe iz kosanovih gozdov 11 vesen. Ne. Tako da 11 plus 11 je 22, to je tudi številka festivala filmskega ne, po letih, da si ti dobil nagrado. Je pa ta zgodba se začela pisati mnogo prej, ne, že leta 2010. Ja, najprej hvala lepa, da ste prišli in da ste ostali v kino, to se meni. Moram reči, da v imenu vseh ustvarjalcev ekipe mi smo zelo presenečeni, da je film v bistvu tukaj v Sloveniji bil na tak način sprejet, mogoče smo verjetno mislili, da bo v tujini celo bolj sprejet in v bistvu to, da je isto dobro sprejet tudi tukaj doma, nam je veliko veselje in moram reči, da meni je zelo zanimivo, da ta film, ki je vseeno po mojem poseben film, ni čist klasičen film, da ga v bistvu, da velja tako zanimanje, no? Tako da hvala še enkrat, da ste prišli. To je prva stvar. Druga stvar, pa tudi ker mislim, da je vseeno majhen film, v smislu, dosta se govori o njem, ampak nikoli ne bi umišljen, da bo to zdaj taka velika reč, ne, zdaj... Zdaj se ne pritožuješ, ne? Ne, ampak tako, se mi zdi še vedno zanimivo, no? ker je res, pač je film, ki govori o nekih majhnih krajih, o nekih majhnih ljudeh, ni to zdaj Titanic, ne? Tako da ja, no. Ja, film smo začeli pisati, pa verjetno bo res tam okrog leta 2010, čeprav ne prav pisati, no, takrat, mislim, rečemo, da se je začel prvi proces dela na filmu, konkretno 2014, takrat. Ampak 2014 je bil drugi kratek film, ne, tvoj, za katerega se spet upovestno in sicer za najboljši študentski film. Ne. To so Šolni iz Trsta, ne. In ta delček smo tudi videli danes v bistvu v filmu. Ne. Ja, to je ta del, ko ona gre plesati, ker vidite, ko ona hodi po snegu. To je bilo v bistvu tako, ko smo mi imeli napisan že scenarij, jaz sem študiral v Berlinu, režijo in RT televizija, ta nemško-francoska televizija, je imela natečaj za kratke filme v Nemčiji na temo elegance. In v bistvu so dali en zelo majhen denar, da si ti posnel kratek film in jaz sem prijavil v bistvu to sceno iz filma takrat in so nam dali, ne, kot v bistvu enom izmed petih filmov, mislim, da takrat v Nemčiji in v bistvu smo se odločili, da gremo snemati v Benečijo, tudi da gremo v bistvu ko narediti pa en test, da se poznamo še malo boljše te kraje, tudi z ekipo in da se z ljudmi malo spoznamo. In na koncu se je tako zgodilo, da ko smo podobili denar za zgodbo iz kotanevih gozdov, jaz sem hotel ponovno posneti to sceno, zato ker sem se že navadil iz kratkega filma in sem hotel nekaj čist drugega. Pol pa je seveda zmanjkalo denarja in v bistvu pol na koncu montaži sem se odločil z montažerjem, da vključimo te kadre iz kratkega filma vseeno v film, ker je vseeno lepa scena, ne, se mi zdi, da je boljši del filmu, kot da je ni. To bo trebalo, potem da si tudi ustrajal pri isti igranki.
Se niste igrali. Niste igrali, kad se okay, dobro ste skrili to. Ne? Ja, zanimiva ekipa, ne, mednarodna, mednarodni film. Ne, imel si kar zanimive filme, pomagam z imenom glavne igralke, oziroma starejše igralke. Juzi Merli. Ne, ona igrala tudi v La Grande Bellezza po slovensko. Neskončna lepota. Neskončna lepota Sorrentina, ne, se pravi iz filma Človek tudi dobil Oskarja. Ne, si pa neko tako igralko v slovenski film. Ne. Skratka, jaz nekako spoštujem, tudi občudujem tvoj pogum, ne, da si rekel, to me je sprpeljivo, slovenski film. Ne. Ja, veste kako je, ko smo delili ta film, mi smo imeli zelo majhen budžet na začetku in tudi mi smo bili začetniki, kar se tiče filma, zato ker to je prvenca. Ne. In smo si v bistvu nabrali okrog, tudi vsi drugi so ustvarjalci, so vsi bolj manj mladi ljudje na začetku svojih karier, ki jim je to predstavljalo izziv. Ker drugače si ne bi mogli prvoščiti vzeti neke res uveljavljene profesionalce, ker nismo imeli tega denarja. Pri igralcih je bilo podobno, se pravi, Juzi Merli je sicer igrala v tem filmu, ampak je bil to prvi film, v katerem ona igrala. A ne? In ona igra tam to, ki zgleda kot ta iz Kalkute, ta Marija Tereza, kako se priča. Skratka, tudi ona je bila navdušena igrati v tem filmu, čeprav za zelo majhen denar. Ne? Tako da, in isto Massimo Franković, ki je sicer v Italiji blazno znan gledališki igralec. In on nikoli v svojem življenju, ker ko smo snemali, bil star 83 let, ne? Dosti mlajši zgleda, zdaj jih ima že 86. Ja. Niso še prišli glasbeniki do njega. Ne, tako niso še prišli. On je v bistvu sprejel to kot izziv, ker v filmu je vedno igral stranske vloge. To, da bi igral neko malo večjo vlogo, mi je bil tudi izziv. In v bistvu so vsi pristali na snemanje, zato ker mi je bil izziv, ne zato ker bi pač dobili plačo, kot bi si jo zaslužil. Sicer pa igra v Rimu, ne, če se ne motim. On je iz Rimu. Ja. Je pa dubil tudi v bistvu vesel za najboljšo glavno moško vlogo. Ni pa prvič, da je romala v roke tujega igralca, ne, že v filmu Houston ima probleme, že da je v hrvaške roke. To nič novega. Je pa tukaj, moram pohvaliti, izjemna in atmosfera in, bomo rekli, barvni mood, ne, ste določili vsi tudi direktor fotografije. Tako da se to opazi, ampak si pa spet tukaj posegel po tujcu in si zdaj šel v Španijo. Smo pa želeli tega direktora fotografije v slovenskih platnih in sicer s filmom Zoran Majnčak. Kako si izbiral te ljudi po tujini? Dobro, si študiral v Berlinu, imaš neke mednarodne veze, ne? Ne, veš kaj, jaz sem študiral do Magrafa TV, takrat, ampak sem imel 18 let, tako da šel direkt iz srednje šole do Magrafa TV. In potem v tretjem letniku, ker mi Magrafa TV nekako ni ustrezal, sem uspel se zrihtati, da sem šel kot študent gost v Rim. In takrat sem spoznal in Ferrana in Giovanna, ki je dela scenografijo. Po pa itak sem šel študirati spet v Berlin, v bistvu režijo, in tam dokončal faks. In sem tam pa spoznal tudi Katarino, ki je dela kostum. Tako da, ja, mislim, nekako, ko sem spoznal ljudi, sem si jih zapomnil in potem sem vedel, da ko bo prilika, da bi delil na takem projektu, ki bo zahteval tak tip dela, ne, se pravi, vseeno historičen film, da jih lahko pokličem in tako. Ampak zdaj, nam je bila verjetno v osnovi, v bistvu, moram reči, da sem bil, se mi zdi, malo trna projekcija. Jaz sem zelo občutljiv na te stvari, pa na barvo, pa to, se mi zdi, da ste gledali malo temnejšo, kot bi moglo biti, in malo boljše v barvo. Upam, da je župan tukaj, da je nov projekt. Ampak, ker smo se zelo trudili na barvo, zelo smo se trudili na teh stvarih in to je tudi odgovor na tvoje vprašanje. Jaz sicer delam kot direktor fotografije, ampak to je bilo vseeno preveč dela z režijo, z postavljenim igralcem, da bi jaz še v luči razmišljal. Tako da s Ferrano sem se dogovoril, da bom samo za luč skrbel in bom jaz kadriral. Tako da je bil to en tak fajn dogovor in on se je čist posvetil in mislim, da se tudi vidi. Ne, se je obnesel definitivno in je zelo lep film. Ne? Film, ki totalno čustveno deluje, to si hotel tudi dosež. Niste pa snemali na digitalne kamere, ampak na filmski trak, ne? Na 16mm 32 za bolj široko, 35-16 pa bolj detajle. To se prebral, da 16 se ne, ono najboljše obnese v temi, ne? Ker zagreda, ne? Oziroma pride zrnasto. To po filmu je zaradi tega. Ne? Ja, mislim, dosti ljudi me sprašujejo o tem traku, ampak to so tehnične stvari, jaz mislim, to so, niso važne stvari. Ne? Važna stvar je to, kar prvi človek vidi v kinu in če se mu zdi, da nekaj lepo, je to super. Veš, kaj hočem reči? Ja, absolutno. ni treba, da vsi vejo vse tehnične postopke, ki smo jih ni ubrali. Je pa res, da smo mi, pač ko smo delili film, vedeli, da hočemo nekaj, kar bo zgledalo približno tako,
In da smo temu podredili marsikaj, no? tako da mi nismo hoteli delati nekega historičnega filma, ne? Neke rekonstrukcije, ne? Daleč od tega. No? Mi smo hoteli delati nek posvetilo tem pravličnim tradiciji, tem kraju. Vseeno pa smo mogli govoriti o teh žalostnih usodi teh krajev, ker te kraje so se čisti sprazali. To je dan danes tam marsikiri vasi ni več pohnomenja. Tako da to je bilo strašno izseljevanje. Mislim, da je izseljevanje tudi neka glavna tema tega filma. Ne? Ampak nam se je zdelo zanimivo to povedati na nek malo drugačen način, na nek način, ki bi upošteval to njihovo močno tradicijo pravličarstva in te njihove domišljine. In tudi te kraje so zelo lepi, ne? Mislim, smo se trudili, da je vse posneto tam, ne? Ker ne vem, koliko vi to poznate, Benečija. To je, ne vem, če ste kdaj bili v Goriških Brdih, ampak recimo Goriška Brda mejijo na Benečijo in na slovenski strani je kanalski kolorat je Vas Lik, tam je tudi praznik Kostanja, recimo. Potem je reka Idrija, to je ta reka, kjer ste videli te kostanje, ko tečejo. In na drugi strani je Benečija. In v bistvu, beneški Slovenci govorijo ta dialekt slovenski, ne, ki je zelo poseben, ni pa tako radikalno drugačen od slovenščine kot rezija, recimo. Ne. Tako da oni imajo, recimo, meni se zdaj zanimivo, iste narodne pesmi kot tukaj v Ljubljani, ne, da gremo na Štajersko gledati, kaj delajo itd. Ne. In jih pojejo v tej slovenščini, v tej nižni slovenščini. Ne. Tako da, mislim, niso tako daleč od nas. Ne. Samo oni so imeli eno tako posebno politično situacijo, ker oni že od leta 1866 niso bili v Avstro-Ogrski, tako da oni so bliže od takrat v Beneški republiki in v bistvu zaradi tega so vedno bili nek branik italijanske države, čeprav so bili Slovenci, ne, etnično. Ne. Tako da je zelo specifična regija, ki je bila izpostavljena tem političnim pritiskom in se je pol tudi zaradi revščine izprazila. Ampak se pa nisi govorili do politično oziroma geografsko, si se naslovno to, ampak na politiko pa si jo nekako odmaknil. Seveda, zato ker je to tako komplicirana tema, da če bi se hotelo posneti film o tem, bi to mogel biti dokumentarni film, triurni, ki bi samo razlagal, kaj se tam pravzaprav dogaja. So pa za poznavalce neke mini reference, ki če poznal zadnje, lahko razume. Ma ja, sam, ni bilo to namen. Ni hotel biti to politični film v tem smislu. Ne? V bistvu res ne hotel biti film, ki govori o nekih ljudeh, ki so pozabljeni tam malo od države, in pač morajo preživeti v tem, o provinci, no, če se tako izrazim, pač v nekem kraju, kjer mladi ne morajo več živeti, kjer se hočejo izseliti, kjer stari računajo svoj dobiček in ne vidijo, da jim umira žena, pač v takih krajih. Ne. Ampak vse konc koncu, tudi pri nas, mislim, da še zdaj na provinci je dosti takih krajev. Meni se zdijo ta zgodba škrni vezani, mislim, vse konc koncu. Mislim, bolj kot si lokalen, bolj si svetovan, ne, v resnici. Mislim, se mi zdi, da problem izseljevanja v Sloveniji obstaja tudi danes, ne, mogoče ne v Ljubljani, ampak v mojih krajih sigurno. Problem, ne. Zdaj, dal si mi preveč istočni smo bili, ampak bi pa rad o tem povedal, ne, da ta film je, moram pohvaliti, glede na budžet, res blizu popolnosti, ne, perfektnosti, ker v bistvu nek poln film, ki ste mu vzameli ven nijanse, dokler niste rekli, ok, nič več ne moramo vzeti, nič več se ne splača dodati, ker tudi glasba je zelo skromna, ampak pretenciozna, ne. Nekako naredi film zelo poln, zelo minimalistično, ne. No, to ne vem. To je moje osebno mnenje, no, tako da... Mogoče bom jih vplašati gledalce. Ja. Ker si pa tudi imel spet hudo tehnično zasebo, ne? Ampak veš kaj, ta film smo delili, ker je tako specifičen, ker nismo imeli neke klasične strukture nekega filma, se pravi, kjer imaš ti A, B, C, ne? Se pravi, nekaj se bo zgodil neka drama in potem se bo razpletla. Mi smo vedeli, da bo ta film se razvijal v bistvu bolj vertikalno kot horizontalno, ne? Da bo vsaka scena nekaj malo neko bolj globljo, ampak da v bistvu ni neke zgodbe strašne, ne? Ta zgodba je banalna, ne? Mislim, je taka pravlična. In smo vedeli, da mora biti narejen na en določen način, da bo deloval, da mora biti poseben in smo na tem tudi dolgo ustrajali. Ne? Zato smo ga tudi toliko časa montirali in tudi iskali, recimo muzičar, ko smo dobili, ona Islandka, ne? Ona igra na ta inštrument termin, to v bistvu igra po zraku, ne? To je inštrument, ki deluje na zvočne frekvence in ona premika roke in v bistvu s tem izvaja te zvoke, ki zvenijo skoraj kot violine. Ne? In nam se, ko smo slišali to, sem vedel, to je točno to, kar je ta film. Se pravi, nekaj, kar je ne izniče sa starega, ampak je v bistvu tudi sodobno na nek način. Ne. Ja, tako. Ne, že ko sem gledal film, ne, doma, sem poslušal na slušalke, ne, ker je dosti boljše slišati. Ne. Danes tukaj ni prišlo toliko do izraza, ne, ampak tvoj film konstantno diha.
Hvala, mislim, dejansko je dosti dihanja tudi noter, ampak ima prispodobi in dejansko, ne? Jaz sem slišal tim slušalkah, ker tudi na tem smo dosti delali, ja, smo dosnemavali prav dihanje ljudi in tako. Ja, veš kaj, ko imaš film, ki nima te klasične zgodbe in ki nima klasične, veš, mi smo navajeni vseeno gledati dialoške filme, ja, ne, preko, kar je normalno. In ko pa nimaš tega, moraš pa seveda z temi drugimi elementi to nadoknaditi, da stvar postane živa, da ni mrtva. Ne. Tako da je bilo dosti dela na zvoku, je bilo dosti dela na nekih atmosferah in tako naprej. Ja, ker pri pravljici v bistvu gre za atmosfero bolj kot za karkoli drugega. Ampak ja, mislim, jaz sem to poslušal, tako, ta film je res živ, ne, in zaradi filmskega traku, in zaradi tega dihanja, dejansko to je bitje, ta film je bitje. In, poleg Hekle, ne, ki je iz Reykjavika, ste imeli tudi Jana, pomagaj mi s priimkom, Visocki, ki je tudi sam skladatel, ampak pri tem filmu ni sodeloval kot skladatel. On je bil oblikovalec, prvi oblikovalec zvoka in je v bistvu prinesel kar neke ideje, tudi za te tri kralje, ko pridejo, ta kontrabas in tako, tako da... In na začetku filma, ko sem ga začel gledati, sem si že napisal najlepše. In tu si bil, čekaj, ko mislim, začekaj, zakaj sem napisal najlepše, nisem vedel, ne? In potem na koncu filma se vem, kaj je najlepše, ne? Najlepša prispodoba smrti, ne? Ker sem jih videl v filmu, ker če je taka smrt, se ne bojim več umreti. Spoh od tej zasedbi, ne, legendarni, od Matije Solceta, ne, ki je spet ena legenda nekem ljudko, nemo rekli, področju, do Marko Presa, ki je ješko nagrajen. Te trije kralji, ko prijeli. Te trije kralji, ali pa Janja Majze, ne, perfektno, mislim, zelo zabavno, ne? Ja, ne, upam, da ste tudi Vitko videli, no. Zdaj mi da govorijo tako o nekih hvalospevih, samo dejansko me zanima, kako so ljudje videli film. Mislim, jaz sem mi pohvalil, če ne bi bilo dobro, ne, ne. Mislim, kaj bi se malo potrudil, no, zaradi ljudi pa zaradi tebe, ampak tako je skrevo, ne bi. Gremo še malo na igralce, spet to glavno igralko smo videli že v slovenskem filmu in sicer v filmu Miroslava Mandića, ne, Igram sem. Tako da, spet ne, naš nekako... Kaj jaz nisem videl. Kaj ti nisem videl, recimo, ne, dobro. Potem, kje si, gospoda, Masima, ne, ki je De Franković, se pravi, je nek, ne bomo rekli, prijemk iz naših krajev, pa znači bilo, mogoče osebno zgodba se mogoče celo vezali na Benečiva. Ja, sem to zelo delikatno, no, ne bi rekel, da je iz naših koncov, veš kaj. Ta Franković, da, to je kompleksna tema. On, njegov tata je bil iz Stare Gorice, v bistvu, ampak je bil v bistvu Avstrijec, avstrijski državljan, ne, ker ta stric ima 83 let, se pravi, njegov tata je živel še v Avstro-Ugarski. In, ja, mislim, tam je dosti prijemko tudi v Trstu, ki se na ič končajo, ampak to ne pomeni, da se imajo oni za Slovane, oziroma da so Slovani, mogoče se spraviš, mislim... Je, ne, mislim, sploh v Trstu dosti prav Avstrijcev, ki so porekla, da ima reče Črnogorska, ki pa so bili semeni za Avstrijce, ne? Ja, tudi so bili v skok in tako naprej, veš, to je, ja, dobro. Mislim, pa te na te, ne, ali to se ne bomo spuščali, ne? Še en igrac, neki tudi režiser, Tomi Janežič, ne, ja, v filmu skupaj je spet igralnika Zopornika, Modena, ne, kaj spet tega človeka, ki ni sočuten, ravno. Tomi je iz Nove Gorice, ne, če tako kot jaz, ampak jaz sem s njim delal predstave, tako v Beogradu, ko on je dosti delal v tujini v gledališču, in on je, mislim, da zelo dober igralec. in tudi tako razmišlja o tem, kako dela z igralcem, in pač meni je bilo jasno, da ta doktor, jaz sem, ko smo razmišljali veliko Marjota, smo razmišljali nekomu, ki ni prvo iz tega prostora, nekomu, ki se mu zdi, da je malo zvišen, nekomu, ki se je učil obrati v nekem provincialnem mestu, spravo nekdo, ki se počuti v teh beneških dolinah malo utesnjenega, no? In razmišlja, da on dela te krste kot nekaj vrhunskega, tako malo, ne? Majhen elitist, rečemo, no? In ta doktor je bil isti lik, v smislu, da nekdo, ki so ga poslali tja, je čist zagrenjen, zafrustriran, da je v teh krajih in dejansko sem videl, da to mi je super to po osebju, ne. Da, sem videl, da je fajn, da ta doktor in ta Mario nista čist ista kot te drugi ljudje v filmu, ko igrajo Moro in to, da vidiš, da sta v bistvu malo zagrenjena s tem okoljem in da, ja, pač, zato se tudi na tak način obnašate in govorite take stvari. Ja, lepo, da si omenil Moro, ne, ker spet, veliko stvari si rekel iz svojega življenja, delil si na filmu Playing Man, Matjaža Ivanišina, ki se je ukvarjal s prav temi, moram rekli, poljudnimi igrami, ne? Mora je bila ena izmed teh, ki ste konkretno obdelili, ti si bil direktor fotografije. Koliko ti je ta film mogoče bi pomogl k temu? Ali si še prej poznal, ker si pač dobro? Jaz sem Matjažu pomagal že na kratkem filmu, ki se tiče Mora. In smo se skupaj takrat odkrivali to igro, ki je v slovenski Istri še živa. Zdaj, ko smo pa pisali zgodbe, smo v bistvu hoteli eno sceno, da bi tega glavnega junaka predstavili to njegovo, rečemo, natančnost pa strast preko igre. Ker dejansko tam se je v prostem času večer manj moški so igrali. Ne? In na začetku je v scenariju bilo celo balinanje. V
bistvu, ker tam so ali so balinali, ali so pa igrali moro. In pol, ko sem tam spoznal ene ljudi, ki so mi pomagali najti te lokalce, sem jih v bistvu videl v baru, ne v tem baru, pa v nekem baru in oni so rekli, ja, mi znamo igrati na moro. In ko sem jih videl igrati, sem rekel, to je to, to je to, bomo prepisali sceno, ne bo baline, ne bo more in tako. Dve stvari so zelo težke, ne sploh za režiserje, ne. Dobiti dosti, bomo rekli, starejših igralcev in sploh pol se ukvarjati z njimi, če so na turški. Kle je delovalo? Zdaj, ja. Kaj je bilo tvoj ključ, no, da si tako dobro pripravil? Ma, vse je bilo zelo naporno, zelo naporno. To je bilo zelo naporno snemanje. To je nekaj, kar se jaz nikoli več ne bo bilo, to je tako način. To pa je enkrat tebe. Zihar, to je tako malo denarja, ki je ta, da se nima smisla. To je bilo res težko snemanje. Najprej zaradi lokacije, zato ker snemati tam po zimi za neke makedanske ceste, razumeš, se to je že nevarno, se pripeljati tja, kaj pa šele z ekipo, mislim, čisto bolano. Ne? Tako da, pa tega starega človeka, 83 let starega človeka iz Rima, ne? Še kar premožnega, vozim v te kraje, kjer je minus 10, v te, mislim, to je... Čalo. Ampak mislim, da je on to po času začel razumevati kot vlogo in da mu je to v bistvu ustrezalo, da je pač se malo bolj uživel v ta kraj in to, ampak za začetka je bilo blazno težko. Da, ker začeli ste z budžetom okrog 250 tisoč, potem je to naraslo nekje na 650, potem bi vrednotili še delo, ki je bilo za 100 tisoč, kako je pa še čez milijon pa... Ne, že v Avstriji bi takvim poslali za 3 milijone in pol, recimo. Ne? To je pač, mi smo ogromno nekega svojega cajta vložili, ki ni nikoli plačen, nikoli ne bo plačen. V bistvu v tem, v teh nagradah in odskoče veske za naprej, mislim, da vsaj malo se ti bo v tem brestovalo, upam, da ne, ker že pripravljaš nov film, ta pa bo bolj dokumentarne narave. Ja, ja, mislim, ena stvar, ki je važna, jaz sem te kraje pravzaprav spoznal, ker jaz sem na Goriškem, ko sem prihajal nazaj iz Berlina, začel raziskavo, pa nisem sicer kmet, ne, jaz sem prav iz Nove Gorice, ampak raziskavo o starih sadnih sortah na Goriškem. In v bistvu smo pa naredili en projekt, ki je trajal kar nekaj let, kjer smo v bistvu popisali vse te stare sadne sorte, ki so bile. Tudi izdali dve monografije. Izdali dve knjigi in zasadili ta sadovnjak, ki je v bistvu kot genetska banka. Ne? In to je bil fenomenalen projekt, ker sem jaz v bistvu vseh teh vaseh bil in so mi ljudje v bistvu preko sadja začeli govoriti še o drugih zgodbah. O sebe zgodbe. Tako je. In v bistvu zdaj pa pripravljam v bistvu dokumentarni film prav o sadju. Prav o sadju, ampak na neki globalni ravni. Sadje je kar v bistvu velika tema. Včasih je bila to ogromna vrednota, nekaj danes mogoče tako, ne, samo umevno, da imamo sadje doma. Ja, seveda, mislim, to je, če ti bere, če ti pomisliš sadež, kot tak, je vedno v vseh, rečemo, in religijah, in kulturah je bil kot neka mitska stvar, ne, vse konc konc tudi Adam in Eva, ne, ključe, da, mislim, vedno je sadež bil nekaj, kar je malo drugačne oblike, kar diši, kar ima nek okus, kar je padlo iz neba, ne. In to je bilo v bistvu do 100 let nazaj tako. To, v bistvu sadje so pisali pesniki, so pisali pisatelji, so sadeži so... Boče gre tudi v prispodobju, ne? Točno tako, seveda, mislim, ni na ključe, pač najslajše stvari. Ne? In v bistvu zdaj smo prišli od tega, da je civilizacija to reducirala na nekaj, kar je v bistvu čisti simbol. Ne? Ti greš v trgovino, kupiš eno hruško, ki je pač hruška, samo tisto, kar ješ, nima več veze s hruško, kot je nekoč bila opeva. Tako da, mislim, zelo kompleksna tema. V bistvu bomo snemali tudi v Siciliji, pa v Barceloni, pa v Rusiji tudi. Super. Ne, zdaj jaz to imam večje podatke. Bo mednarodni projekt. Vedete, v Sloveniji je ena največjih genetskih bank, kar se tiče sadežev, to je res? Ne, nije. Ne, dobro, okej, okay, potem sem se zgledal. Ampak, dobro, da se vas bo na film, da boste zvedli mogoče, kje pa je. Kar glede tega smo zvoljali za eno. Zdaj, moraš se kar nasmejo, ne, ko mož miri svojo ženo še živo, ne, za krsto, ker sam delam isto, ko hodim v trst na plažo, gledam te starejši, ko ležijo, tač to si jaz domišljam, da sam še zmer je treba in povidam to v filmu in sem rekel, oh, ok, nisem jedini, ki to počne za zabavo ali pa za biznis. So pa druge stvari, jaz bi se res pustil malo produkcijo, ker mislim, da ima kar levi del, že to nastalo, sploh z Marino, ki ti pomagala pisati, nastala tudi sošolca na akademiji. Zdaj recimo pri enem filmu sem videl, ko sem imeli drž, pa so to naredili z gasilskimi cevmine. Kako ste vizi te bele mače, ki se vedele po zraku, kako ste to naredili? To... Ja, ne, mislim, pri tem filmu smo imeli dostkrat srečo. To je treba povedati. Se pravi, dosti stvari smo tudi posneli, ko ekipe že davno ni več bilo. Jaz sem šel sam s kamero, recimo posneti morje, ali pa
tek ostane na začetku, to sem jaz sam posnel. Z temi pač, ki so mi prišli na stop, ampak dejansko mi nismo imeli denarja, da bi v vsakem letnem času pripeljali ekipo. Tako da pač jaz sem vzel kamero in sem šel in smo čakali tisto luč in tako. In vedno se je zgodilo, da je bila luč točno tako, kot smo si jo želeli. Ne? To je neverjetno. Ne? To pa to morje meni neverjetno, ne? Da je ta burja bila tam. Super, kopi. Ja, ja. Pristanišče staro. In te cvetke so isti fenomen. Mi nismo imeli denarja plačati nekoga, ki je prišel za specialne efekte iz Rima, ne? Da bi on prišel sam. Tako da on je asistentu režije dal, to so taki patroni, ker to ne bi simuliralo topolove cvetove, ne? Mm-hmm. Če veš, kot topola spogradi to pada. In ta asistent režije je imel tri patrone, se spomnim za ta denar. In dejansko samo en se je sprožil. In to je ta kadr, ki ga vidite. To je en kadr in to je to. Ne? Skratka, lahko bi bilo karkoli drugega v tem filmu, če ne bi to rado. Lej, drugi kadr je tudi v filmu, ko ona pol hodi sama, yeah. Ne, in tam že ni več tega, da se patron bi sprožil. Ne, tako da je bilo dosti takih srečnih naključij in, yeah. In ogromno stvari smo posneli v prvo ali v drugo. Ne, mm. Zelo malo smo ponavljali. Jaz ti bom pustil zadnjo besedo, da boš sam povedal produkciji, oziroma kaj bi se med zahvalil, ampak še pred tem bi pa dal besedo publiki, če bi mogoče kdo ki vprašal, ha, imamo tam, čakaj, sam, imamo treme, ker razpredeš, kaj bomo podpisati. Ivan Bogrič, mene zanima, zakaj dialogi niso v slovenskem jeziku. Torej, pač, glede na to, da se film dogaja v Beneči, ker je tudi še vedno večinoma slovensko okolje, ker so ustanove slovenske, od časopisov do beneškega gledališča, do konc koncov tudi dvojezične šole. To je vprašanje. Zakaj tudi dialogi mislim v slovenščini? Ma, zato ker dejansko, mislim, tako je, ne? To je bilo veliko vprašanje, ko smo delili film in mislim, nismo mi niti hoteli biti bi historično zvesti temu. Ampak prvo kot prvo, če bi bili, bi mogli biti v dialektu, ne v slovenščini, ne, ker takrat slovenskih šol tam ni bilo. Ne, slovenske šole v Benečiji so šele od 80-ih naprej. Tako da Benečani niso govorili knjižne slovenščine, ne, so govorili beneški dialekt. To je to, kar slišite na začetku, Renzo govori to. Druga stvar je pa ta, da Mario kot glavni lik se nam je vedno zdel, da ne bi smel biti od tam, da bi mogel biti eden, ki je v bistvu prišel iz recimo Čedada. Ne, nekdo, ki pač bolj italijansko govoreče, ne, se bolj, ko govori z ženo, ona se pa tjamo navrže kakšno besedo v dialektu, ne. In tretja stvar je pa ta, da dejansko, zdaj, jaz ko sem delal raziskavo, ko sem bral pismo teh ljudi, se pravi, to so vsi, bi rekel, Slovenci, ne, ampak pisma so bila vsi v italijanščini, oni so hodili vsi italijanske šole in dejansko so si pisali v italijanščini. Ne? To je bil politično zelo zaprt prostor in zelo, bi rekel, trpinčen prostor. In v bistvu v tistih letih so si, nekateri so med sabo govorili v dialektu, marsikdo pa je govoril v italijanščini. Jaz tudi, ko bi rekel, ko sem jaz raziskoval te sadne sorte, jaz sem na začetku z njimi mogel govoriti italijansko in je rabilo dolgo cajta, da so oni začeli govoriti z mano v dialektu. Ne? Ker če bi pa govoril z njimi v slovenščini, pa bi pa oni temu rekli, da govorim po jugoslovansko. To je treba vedeti. Tam je zelo specifičen prostor, vse imate naš priimek, tako da mogoče poznate. Ampak tako bom rekel, jaz v teh vaseh, kjer smo snemali, je bilo tudi dosti, mislim, je poenostavno reči fašistov, ampak je bilo dosti ljudi, ki so deli za to organizacijo Gladio, če vi poznate. Ne? Recimo, to je bila tajna organizacija, ki so jo naredili v bistvu ameriške enote CIA, ki je v bistvu se borila za to, oziroma je pripravljala ljudi, da bojo pripravljeni, če bo slučajno Sovjetska zveza okupirala Italijo. In to je bilo takoj po drugi svetovni vojni, še prav posebej pa je postala stvar močna takrat, ko se je Tito odcepil od Stalina, se pravi čas informbiroja. In v bistvu si pol imel ti na meji od Trsta do v bistvu gor Kobarida, še prav posebej pa v Benečiji, recimo si imel 1200 ljudi na plači državni, zato da so delovali proti slovensko. In to so bili doskrat ljudje slovenske, bi rekel, etnije, a ne? In ti ljudje, od njih ne boš slišal slovenske besede in oni so take dogodke, o katerih ste vi govorili, tudi ko so bili v časti Ivanu Trinku, so
metali steklo pod gume itd. itd. Zato ker so bili plačani za to. Ne? In to je, mislim, zelo kompleksna tema. Tako da se mi zdi, da to je neka tema, ki govoriti iskreno o njej bi zahtevalo nek drugačen film. Ne? In to ni bil naš namen. Ja, to sem prašal zaradi tega, ker so delali se filme, tudi igralci, ko sem videl, so Slovenci, ki obvarjajo slovenščino. Tu so stavljeni. Ja, bom kleste meni meni, zdaj se premislim. Dobro, pa kaj ste tudi sam podali, ste tudi bil prijazen, gospod, dobro. Tam gor, dobro, pridem do vas. Ja, nekaj vam čestitam za tale film. Res, ko sem gledal podelitev teh nagrad, mi je že kar šlo važno na živce, ker ste pobrali vse. Zdaj mi pa je jasno, zakaj. Poznam to problematiko in tako je v začetku filma me je presenetno. Zdaj se je nekot, da se je Francis Slak zbudil v mrtvih. Res, ta režija je čisto nekaj drugega, kot pa sem navajen od sodobnih, mladih, fantov, oziroma teh režiserjev slovenskih, in vi ste bili med njimi najmlajši in se spet rodi nek sistem, oziroma neka režija izpred 30-ih let, recimo. No, ampak glede na problematiko, je pa zdaj popolnoma jasno, da ni moglo biti drugačko tako. To področje je res tako kompleksno, da karkoli drugega ne bi bilo tukaj mogoče. To je res zapuščeno področje, drugo, to je bilo res po vojni. Vojno polje, še dolga leta, tukaj so obveščevalne službe delovale, Čedak je bil izredno črn in tukaj je bilo res veliko marsikaj zgodovinskega, kar ne moreš v eni uri in pol povedati. Ste pa dejansko res zadeli tisto vzdušje. Če recimo potujete po teh Benečiji, ko prijete v Rezijo, se počute kot doma, ker je že veliko bolj sodobna, manj depresivna, kot pa to področje. Jaz sem kot turistični vodnik slučajno šel na to področje in sem videl, da tukaj nimam kaj pokazati ljudem, ker to je samo ena depresija. In tako da je to res film, ki je zaslužil vse tisto, kar je dosegel. No, hvala lepa. Mislim, jaz bi samo to dodal. Nam je bilo važno nekako pokazati to, o čem vi govoriste, hkrati pa narediti ta poklon vsemu temu, kar nas je navdihovalo v teh krajih. Ne? Od narave do te pravlične dediščine. In zdaj, če bi mislim, no, da če bi pa šli v neke politične diskurze, ker postane pomembno, kaj si jaz mislim politično, ne, bi film bil čist drugačen. In dejansko ne bi mogoče imel take univerzalnosti, kot je ima zdaj, ne, ker je nekdo v Torontu lahko gledal tako, kot gledaste tudi vi. Ne, in je videl v bistvu bolj neko situacijo nekih ljudi na nekih obmejnih območjih ali po nekih območjih, ki so podvržene izseljevanju. Tako da, ja, mislim, to vprašanje jezika je na mestu, ampak mislim, da res mogoče v tem filmu ni bila to prioriteta. Temo zaokrožiti še s tretjim vprašanjem, se mi zdi, tri ekranje pa neko tretje vprašanje, ne, to je končno. Ja, mislim, da gospod je imel ogromno opravka s kulturo, ne? Vi ste si pač razložili motiv, da tako rečem, ne? Svoj motiv, zakaj ste se lotili. Zdaj, če jaz gledam ta film nekako v kontekstu slovenske kinematografije, ga pravzaprav postavim nekako ob štiklica, ne? Povest o dobrih ljudeh. Ne? In zdi se mi, ne, da je nekako izhodišče, ne? Je pravzaprav to, kako najti kraj, kako najti neko temo, ki, tako vi rečete pravlično, ne, ki v bistvu vzame nek svet,
za kjer, kar bom jaz rekel, bo za njega paradoksalno, ki je pravzaprav privilegiran od tega, da se ga vse tisto, kar se dogaja, ne, in kar razumem kot napredek, kot ne vem kaj, pravzaprav izvogne. Ne, in ostane nekak autentičen. Ne. In zdi se mi, ne, da je ta film tudi svo to atmosfero in to pravzaprav hoče govoriti o tem. No. Aha, sem vedel, se prav ti vrečem, ali tu res blazno željo, da dam besedem, kje je bila voka toliko visoko, da si to zasluži? Glede na to, da je režiser sam izrazil željo, da bi vedel, kaj si gledalci mislijo, no, jaz res nimam vprašanja, ampak bi pa rada povedala, da meni film sploh ni deloval depresivno in da sem se vesela, no, na nek način, da tako mladi ustvarjalci imajo občutek, bi rekla, za take teme, no, kot bi rekla, da je to neka tematika, ki se tiče preteklosti in predvsem starih ljudi, ki so, bi rekla, na koncu svojega življenja in imajo neke perspektive, ali več. Jaz sem pa že ravno toliko stara, no, da sem pa videla v tem filmu vse tisto, kar se jaz spomnim iz svojega otroštva, bi rekla, kako je recimo ena tetica, ki je bila zelo, zelo skromno vzgojena, iz ravno enih takih, recimo, razmer gor odrasla, kako je določene, bi rekla, lepoto preprostega življenja in veselje tega preprostega življenja na mene v otroških letih prenašala. No? Jaz sem to v tem filmu videla in mene veseli, da mladi, recimo, to znajo tudi videti. Ne? To, kar ste verjeti, to čarobnost, to pravličnost, to na nek način, bi rekla, ekonomsko zapuščenih krajev ali pa politično bičanih krajev, ne, ampak vse me je vsem tem ena lepota, ne, lepota narave, lepota, ne vem, nekega stekla na mizi, neke skrinje z nekim občutkom izdelane, z neko ljubeznjo izdelane in tako naprej, da naprej dobro. Ja, hvala. Mislim, če se smem navezati na hitro na to, kar ste rekli. Po mojem to bilo bistvo. Ne? Tudi ko sem jaz hodil do teh ljudi in sem jaz jih spraševal v bistvu osadil, ne? Ker če bi jaz prišel in bi rekel, da delam film, bi oni dosti manj govorili z mano, kot so potem v nekih hruškah pa to. Ampak točno to, kar vi govoriste. Ne? Jaz sem zaznal pri ljudeh, ki so dali skozi zelo težke stvari, pa seveda niso hoteli o temu govoriti. Ne? Ampak so mi izpostavljali neke stvari, ki so se tudi njim zdele lepe. Ne? In recimo, nam pozabil, je ta scena, ko ta Dora, mislim, žena, ko umira in v bistvu vidi te topjerje, ta sneg, ko pada, ne? Pol vidi te petelina na okno, to je direkt od ene pripovedi enega gospoda, ki mi je točno to govoril. On mi je govoril, kako so mi spali v bistvu nad štalo, ne? Ker sem videl spodi živino, pol, da je bilo bolj toplo, so oni spali otroci na skednju nad kravami, a to še v 70-ih letih. Ne? In ko ne bo pozabil, ker tam tudi časih piha burja, da je po zimi dodaj pihala burja in je korce na strehi premaknila, in je pol, ko je začelo snežiti, to snežilo na njega in on se je spomnil, da mu je bilo blazno mraz, da je trpel, ampak hkrati se mu je pa zdelo lepo. Ne? To se mi je zdelo prav bistvo tega filma. Se pravi, kako si človek lahko pomaga, kljub tej grozni situaciji si pomaga z domišljijo in sanjami ali pa spominja. In dejansko je bil to štart filma, v smislu, se nam je zdelo, da bi film o tem mogo govoriti. To ti je definitivno spelo, moram reči, da je to definitivno. To, da ima produkcija na Sorogi tle eno veliko zaslugo in da jim lahko rečeš en velik hvala, ni dileme, ne? Ni dileme, ne bomo zdaj odprli te teme, ne? Ker pač smo tukaj zato, da se počutimo lepo, da se zabavimo. Jaz mislim, da film nastane zato, ker je nekaj drugačnega kot knjiga in da filma ne moraš izložiti. In tvojega filma ne moraš izložiti, lahko ga občutiš, lahko uživaš v njem in to ti je uspelo in ta film mislim, da bo šel v zgodovino slovenskih filmov, tako mlad pa že legenda, ne. Jaz sem, da bo šel stvar naprej, veselim se tvojega dokumentarnega filma v Osadju.
Spomnim nekaj, ne sem tako dober govor, zaključil sem se ga pozabil, stari. Veš zakaj, ker me je film toliko zadel, da sem vse pozabil. Ampak ja, gremo na lepše, tudi vi se boste zdaj lahko začarali s kostanji, boste pojedli to zgodbo in popili malo vina in mogoče še kakšno rečemo z vami. Gregor, tebi hvala, da si prišel do Domžale. Lepo je videti tako dobro rano za slovenski film. Pripeš na naslednje projekcije, naslednje znanje ure, skoraj potem. Hvala in na zdravje.